Tako da rekoroško osebnost leta, tretjič letos pomeni in pa zakaj Aljaž. Na Koroškem imamo veliko osebnosti, ki puščajo sledi. To so športniki, turistični delavci, promotorji in seveda imamo tudi mladinsko inicijativo, ki je v prvi vrsti borec za hitro cesto na Koroško. V naši akciji so Korošci, vsi, ki so glasovali za Aljaža Vrhovnika, neomajnega borca v prizadevanjih za tretjo razvojno os, pravzaprav dokazali, da je to projekt pomemben za vso Koroško, da si cesto pravzaprav želimo Korošci in Korošice in to je sporočilo, ki danes z Aljažem Vrhovnikom kot osebnostjo leta 2018 prihaja v ta slovenski prostor. Mi smo ponosni in seveda sporočamo, hočemo cesto.